Ja, hvala vama, ker ste prišle na pogovor. Prosim. Mi dve greva takole z namenom, v bistvu dva namena sta tukaj. En glavni je, da lahko človek v življenju pade, pač na različnih področjih in da še vedno ne glede na to, koliko pade, lahko nekje zbere moč in se dvigne. In pač dokaz je ona. Drug namen je pa ta, da v bistvu ne glede na to, kako smo v nekem točki imeli neke odnose z nekom slabe, pa se nam je nekaj zgodil, da to, da nekomu oprostiš, pa odpustiš in greš naprej, v bistvu največ sam sebe daš. No. In to, da v bistvu ne glede na to, da na neki točki je ona mene zapustila, imava danes super odnos. Ja, to je pa zelo. Ja. Res je in sem izredno hvaležna. Že prej sem imela rada, samo takrat v tisti opitosti in tako naprej nisem imela nobenega drugega rada, kot sam steklenico. Tako je bilo. Pred 27 letama, ne. Čeprav vsake toliko se je noč zbudil nekaj hudega, ampak zdaj sem mi pa izredno hvaležna njej in tudi Gregorju sinu, a ne. Mi je pa manjca bila res, lahko rečem, birgla, da sem lahko shodila, da sem šla lahko naprej. Res. Ta zgodba bo verjetno, zdaj smo itak začeli že zelo hitro, a ne, in verjetno veliko poslušalcev se zdaj sprašuje, kaj se je zgodilo, ne? Med vama. Ja. Tako da, če lahko začnemo, ne vem, na začetku, lahko tudi odraščanje vaše. Lahko, jaz sem, povem, kdo sem. Lahko. Ja, sem Milena Žibert iz Medvod, to moja hčerka Manca. Bila sem odvisna od alkohola, tega me ni sram priznati. Vsak daj pade, važno je, da se pobereš in jih to pravim, da sem se z njeno pomočjo resnično pobrala. Ker ne vidiš drugega kot samo v tisti opitosti, ko sem steklenica, ne, in samo kako boš do tega prišel, vse ostalo ti je popolnoma brez pomena. To je odvisnost, huda, strašna. Imela sem meningitis lamboreliozo pred tem in sem bila skoraj hroma, čeprav sem bila prešportnica. Ampak imam rajši enkrat, kot pa da borelijo, pa tiste hude bolečine, naprej skoraj ohromiš, kot pa da bi bila še enkrat alkoholičarka, tako se bojim. Sem pa srečna, vesela, ker mi ne diši, ne smrdi, skratka, nimam odnosa do alkohola. Nič, lahko je tle, doma nimam ankolije z alkohola, ker ga ne rabim, tudi če pride kavo, čaj ali pa karkoli, ampak takole, kad drugi pije, mene nič ne moti, popolnoma nič. Meni je to, kar včasih rekla katalanski sneh. Popolnoma nič mi ne pomeni alkohol. Da ste prosta, od tega ni več. Vsak dan ima zahvali dan, ko se zbudim, se zahvaljujem. Res vesela sem, da je tako. Kako se je pa začel ta odnos z to substanco? Začel se je, ko smo bili dol, ko smo kupili vikend, ne. In dol so nam v Hočevju in dol so nam zjutraj pri tistih, ki smo živeli, so nam zjutraj prinesli na poslo Brinovc v Frakelnu. Vse, kaj ti govora, tega pa jaz nam, ne, to pa ne. Daj, no, pa se tako delaš, se cel dan macolo, tako se rekel, cel dan macolo golš, sem tiste skale razbijala in delala, no, fejst, tudi fizično in kuhala vse. Pa sem ga spila. Pol je bilo še dopolne, pa pivo, pa pa tret. Skratka, tako sem bila hiter noter. Kakšen je bil pa občutek takrat? A ste se zavedali, da vam nekaj to daje, nekaj koristnega? Ja, fajn. Prve sem vozila, recimo s kariolo, sem vozila na kariolo skalpal, na koncu sem ne dve lahko pelala, pa še ti bolj težko. Ja, zelo hiter sem bila noter. Čez pol leta sem je že sama, ali pa let, jaz se ne spomnim tega, da je 27, skoraj 30 let. Pa sem že sama kupovala. Pa si začel pa skrivati, ne? Pa kupaš, pa skriješ. Pa me je pa začel mož takrat. Midva sva srečno ločena. To pa zato rečem srečno, ker se tako spoštljivo razumeva.
zelo lep odnos smo ohranili z otrok, sem ohranila z Lado tam, očetom najnih otrok. In tudi z njegovo prijateljico, ki zdaj živi z njo. Jaz sem sama, jaz sem imela preveč komedij sama s seboj, da sem se na noge postavila, pa novo službo dobila in tako naprej. Tako da je bilo res kar velik dela, ampak res z manjšno pomočjo, no pa tudi z Gregorjevo. Grega, ki sem prišla z bolnice, nisem šla pa v tiste stanovanje, ki smo prej živeli v Preski. Preden si šla. Kako? Preden si šla v bolnico se zdraviti, si bila pri njemu. A ja, prej. Ja, prej. Ja, pa tudi pol, ko sem prišla. Pa sva bile midve, pa sva šli hitro v Kranj. A me je kar malo še, ja. Veliko se je dogajalo pač, a ne? Veliko se mi je dogajalo, jaz pa nisem bila sposobna to dojemati, ker takrat, a ne, alkohol tudi malo pobebi, po moje. Zagotovo. In sem tudi pozabljala in se spomnim, sva šli v Kranj skupaj z Manco, na Planino živeti, v naselje. Mene je bilo najbolj strah, če sem znala nazaj do bloka prideti, a ne, tok te zamegli alkohol. V bistvu čist dejansko je, ne vem, sive celice, ne vem, požrali, ali kaj ne rečem. V bistvu mi sva dejansko, ona je bila pač v bolnici, a ne, je bila 3 mesece na zdravljenju oziroma še več. Ne, nisem bila prosila sem doktor ker je na prosila, Poljanskem nasipu. Če je lahko del, zaradi tega, ker ona je bila pač po nekih njihovih terminih pač, da gre lahko ven. In je pač povedala, da ni pripravljena, da se boji, da ne bo zmogla zunanjemu svetu in je rekla, če lahko ostane še mal del. In je ostala še del in takrat v bistvu jaz sem na njenem zdravljenju sodelovala kot svojc. In sem bila sicer stara takrat 16 let. In ker takrat je bilo tako, da so rekli, pač na zdravljenju mora eden od svojcev sodelovati. Zdaj brat, ki je starejši od mene, on je takrat vozil kamion in ga pač ni bilo doma, je rekel, oče, da bo on. In so rekli, da ni glih pametno, zaradi tega, ker sta bila v ločitvenem postopku in zdaj bi se ona tekom zdravljenja nanga ful navadila, potem bi ga pa spet zgubila in bi jo po vsej verjetnosti to lahko pahnili nazaj v alkohol. In tudi so rekli, da pač življenje z ozdravljenim alkoholikom je malo drugače, saj na začetku, in so pač rekli nekdo, ki bo z njo živel. Čeprav sem jaz takrat že 4 leta živela samo z očetom, pač sem jo hodila sem pa kdaj obiskat, ampak nekega stika nisva imeli, sem se takrat čez noč odločila, jaz bom. In pač oni so meni rekli, da ne, zaradi tega, ker sem bila stara 16 let, nisem bila polnoletna, ampak veš tisto, da imaš eno nalogo za oddelati, se nekaj ni šans, pač vi ne morete tega meni preprečiti, jaz bom. No in na začetku je mogel biti oče zraven, da so videli, če bom jaz pač to zmogla vse skupaj. In tudi samo tisto leto sem imela takrat šolo v ponedeljkih popoldne. Nikoli prej, nikoli pol. Zato, da se pravi, sem bila ob 6 zjutraj na Poljanskem nasipu, sem dala pač to terapijo, imeli smo pač terapijo z njimi, imeli smo terapijo mi sami, In potem sem šla naprej v šolo. Včasih tudi nisem zmogla, pač, ker je bilo preveč vsega. No in ko sva se midve pol, smo se doma odločili, da pride iz zdravljenja, da za njeno dobro pač se dejansko tudi preselva v neko novo okolje, kjer ni pogledov, kjer ni vprašanj, da si ona z življenjem postala čisto novo v bistvu. In takrat sem jaz spet v bistvu pustila vso družbo, vse in šla živeti z drugim, z njo. Se pravi, v Kranj sva se preselile. In takrat sem dejansko vadile, ne vem, do trgovine, pa nazaj, ampak govoriva, da je bila, ne vem, trgovina iz bloka ven, desno, čez cesto, naravnost, 200 metrov pa nazaj, Ker dejansko se je zgubljala, ni imela občutka za denar. Takrat sem to vlogo mama pa hči čist zamenjale, čist, In je bilo kar naporno, ampak... Sva zvozile s tvojo pomočjo. Ja, pa ne, pač ona je tudi... Se mi zdi, da je tukaj zelo pomembno, da v tistem trenutku se ona zavedala v bistvu, da je šibka, se pravi, da ne zmore da je šibka na nekih točkah, ampak da se ni udala temu, da je v bistvu še zmer naprej borbala sama sabo, da je danes prišla do tega, pač, da se je preselila nazaj v Medvode, da ima svojo hiško, da pač je srečno v penziji in da je imela tudi v bistvu zadnja leta pol po zdravljenju
službo v domu upokojencev, kjer je ona drugim pomagala, tudi ne starejšima. Ne? In še zdaj hodim. Ja. Lepo. Ja, v petkih imajo mašo v kapel, pa jih pelem, grem, da jih pelem dol v kapelo, pa pol nazaj, tiste, ki ne morajo jeti, ne. No, se je to predavanje, jaz hodim k maš. Takrat je bilo najhuj, sem se začela bolj zavedati, kaj sploh se dogaja z mano, sem se začela v bistvu čistiti, to je izraz za treznenja, ne, ker alkoholiki nikoli nismo rekli trezen ali pa opit, ampak čist pa ne čist, ne, to je pač izraz. No in takrat sem začela prvo noč, ko sem začela vse prihajati, jaz sem mislila, da sem jo zmešala, da me v dušo raznesel, da me pobral, od samega hudega. Noga boli, če jo zlomiš, ampak tako pa duša boli, pa nobena stvar ne more boleti. Kaj vas je pa najbolj... Vse. Film se mi nazaj odvrtil, kaj sem naredila, da sem pila, da sem zapustila otroke, vse to. Grozljivo je bilo, grozljivo. No in takrat, pa 27 let pa me še zvije. No in takrat sem se prekrižala tisto noč in sem v molitvi zaspala. In to sem kar vsak večer naredila in nisem rabila nobenih. Eni so hoteli pomirjevala, ne so zvedeli, da jih niso dobili. Skratka, to mi je pomagalo, no. Sem se pa zelo rada, že v Bolenc na Poljanskem nasipu, umikala v samoto. Sem bila rada sama in takrat je bil doktor Klopčič in ga je malo skrbel, ker je bilo precej samomorov. In je rekel, kaj bi mi pomagal? Sem rekel, sladoled. Je rekel, kaj? Sem rekel, sladoled. In sem lahko hodila pač enkrat, dvakrat na teden, ven v trgovino, po kornet. Ker drugače nismo smeli tako ven hoditi, lahko ne moraš biti not. No in takrat, to je bilo meni, no takrat naprej mi je zmeraj polet, pa pozim sladoled doma. Sej ne rab, včasih bilo to dobro, če ga ne, pa ne. Ne. Ampak eni vzamejo apaurin ali karkoli, no, jaz pa sladoled. Boljša izbira. A ne? To je pa zato, da ne gre za ene odvisnosti v drugo. Ker eni so začeli, in mi tudi rekel, zdravniki rekel, joj, kako ste milo, ker v možganih tam, ki je bil prej prostor za alkohol, je zdaj praznina. In potem eni kavo pijajo, eni baljejo, eni balkadijo, jaz sem pa sladoled. Meni pa sladoled not v tisti luknji not v možganih. Pa je bilo zadost. Ja, super. Sladoled je bil. Kaj je bilo najhujš, sem mogla kornet pojesti. Ali pa sladoled, a ne? No pa eno dejstvo, ne, da pač res takrat ona je bila z alkoholizmom toliko deleč, da je imela v bistvu še 3 mesece življenja. Ne. Zaradi česa? Ciroza jeter. Ja, pač. Ona je bila, sicer je bila, mislim, zdaj bo to tako malo bom v šali povedala, ampak res alkoholiki so blazno iznajdljivi. Ne. Ker sem jaz enkrat k njej prišla in je imela čist rumene beločence, ne. In jaz pač nisem vedela kot otrok, pač stara 15 let, kva to je, ne. Vedela si pa, da pije mama. Ja, to ja, seveda, ne, se je bila v groznem stanju, ne. In tudi zaradi alkohola je pač šla, ker doma ni mogla več piti in v bistvu mi dve sva imele kar nekih burnih let, preden je ona šla v bistvu, ne, sploh takrat, ko so bile mi dve same, je bilo tudi veliko nasilja in tako naprej, ne. Se to gremo lahko malo bolj ja, in podrobno. No, ampak to, hočem reči, ko sem prišla do nje in sem vprašala, kaj ima to rumene beločence, ne? In tega ne bom pozabila. Rekla, ful sem mandarin pojedla, ne? Ampak resno, resno. Ja, tako resno. In jaz, okej, pač se je dobro. Ti kot otrok nekako, ti veš, da ni res, da je nekaj v ozadju, ne veš, kaj je, ampak ti verjameš, ne? Upaš, pač
Mogoče pa res, v bistvu. Koliko ste se pa iskreno predtem pogovarjali, tako v družini? Direktno, iskreno? Ne, nisem dovolila tudi, da bi mi kdo kaj opominjal in tako naprej. Ne, jaz sem svoje trdila. Jaz sem skrivala alkohola, v mehkih flaškah, poleti sem imela v zimskem plašču v žepu. Ja. Skratka, če bi bila toliko v čistem, v tresnem stanju, toliko iznajdljiva, kakor si lahko, kakor je lahko alkoholik, to bi imela juhuhu, ja, močno je, ko ima človek nek cilj. Je pa hudo. Zna. Zelo, ampak tako hudo, ki je biti alkoholik. To je pošastno. To nisi sposoben nič drugega razmišljati, ker sam, kje boš dobil, kako boš dale ven šel, da boš hiter prišel do pijače, kako boš skrival, kako boš pred drugim skril, kako boš pred domačem skril. To imaš cel dan, pa so samo se vrti okrog alkohola. Pa skozi živčnost. To je paku, to je tak paku, noč si hiter, ven je pa korak za korakom, da prideš ven. Pa še enkrat skusnal, ne? No, je pa res, da najboljš, ker je bilo, jaz sem bila brez zaposlitve, prej sem bila pa tajnica, no in v gostinskem podjetju, no in je potem, sem šla v Radolco, v klub iskalcev zaposlitve sem hodila, v Kranj je bilo organiziran, sem v Kranj živela in sem šla gora, ne, vsak dan in sem srečala bivšega direktorja, ki smo bila tajnica. In je rekel, joj, imel pa na Savic gostilno, je rekel, upač k nam prideti. Mi te imamo rad, te bo vzel. Sem nekaj upam. Prav, ampak boš sama z 8 alkoholem gor. Sem nekaj, ja. Sem nekaj, lej, poklič manjco, če treba. Ampak upam, da ne. In sem šla, tako sem šla skravan gor, pa skravan dol. Maja sem šla gore, junija, oktobra pa nazaj. Sezonsko delo, ne? Sezonsko, ampak zraven je bilo pohane alkohola, to je bila največja skušnjava in to takrat ti je bilo pa dobro. Mislim, prima, da sem zdržala, a ne? Preizkus same sebe. Sem tudi ona, ki je takrat v bistvu, ki je imela še 3 mesece življenja, ki je pač nekako dojela in je takrat poklicala brata in ga prosila pač, ker je živela pri drugem moškmu, ona takrat, ker sta lahko, ko tam je lahko pač normalno pila, A sta oba pila? Ja, pa grozen je bilo, pa hčerka, pa se raj ne spominam. Grozen me je, tako le temno vidim, če se spomnim, ne. Tam je bilo tega pošastno. obdobja. Ja. Tistega hočem iz življenja kar zbrisati. Ampak dobro, zaradi tega si toliko močnejša. Pač Ja, to to pa je, je. ne bo sam še slika, kaj je nekje od zadaj in to je. Ja. No in kaj je pol ona poklicala brata, da če jo lahko pride iskat, da rab pomoč, smo se pol v bistvu, ko si prej vprašal, ko smo se prej pogovarjali, mi se prej nismo veliko pogovarjali, pač bili smo klasična družina, bom rekla, 2 majhna otroka, mami je delala, oči je delal, pol je še fušal, pol smo začeli graditi vikend, in to je bilo pač skozi neka hektika, no in takrat v bistvu, ko je ona prišla, da rab pomoč, takrat v bistvu smo se mi prvič po moje tako res orang dol usedali, pa se pogovorili. Vi ste sami prišli Ona je sama povedati, da rabite pomoč. Ja. Ja. Takrat, ko sem Grega poklicala. Ja. Takrat je doktorica lepo njej povedala še 3 mesece, začni se poslavljati. A vam je to bil tak, da vas je Nisem zbudil? enostaven, ne vem, kaj se je v meni zgodilo. Jaz sem bila kar zaprta tam v sob, nisem hotela nič, vagala sem, ne vem, 50 kil. Pa ne, če si jih imela. Mislim, bila sem kost in koža, da imam konfekcijo recimo 46, 48, takrat sem imela pa 36. In sem prišla moj zdravnic, ki je bila tudi sorodnica. Se spomnim tega, ki sem rekla, Mihilej, se grem zdraviti. Vstala je, pa me je objela, pa je rekla, hvala Bogu, se drugač boš pa kar umrla, veš. No in takrat ti sem videla, da se gre pa zares. Drugač bi pa verjetno. Poklicala sem pa Gregorja, tam sem bila zaklenjena v tisti hiši, v tistem stanovanju in sem hčerko od tega prosila, da me je odprla, da sem ji obljubila, da se grem zdraviti, ampak da bom sigurno nazaj prišla. In da sem letela do telefona, na pošto in sem Grega poklicala. Sina, da je prišel pome in me pač odrešil, odpeljal in pa takoj, ja.
po napotnico, pa čakala sem na Priješku in na vrsto na Poljanskem nasipu. Ne vem, sem en mesec ali koliko sem. Manj, hiter, dosti hiter. No, dosti hiter, mislim, da je Mihila tudi malo urgirala. Hiter, no in sem bila vesela, ko sem prišla na Poljanski nasip. No, ampak predtem smo se mogli usesti pa pogovarjati, ne, doma, kako zdaj to, ne, seveda ona je pač iz tem, je šla tudi najprej k bratu živeti na začetku, ne, pa je šla v bolnico in pa smo se mogli pomeniti, kdo bo prevzel kakšen del, ne, se pravi, jaz sem nekaj, okay, sodelujem pri zdravljenju, pač brat je bil močen backup od zadnji, ne, oče je bil zraven, ne glede na to, da sta bila ona dva že v ločitvenem postopku, smo takrat res vsi skupaj stopili, ampak zelo jasni. Eno možnost imaš. Pač, če jo zafrkneš, ni druge šanse. Pač enkrat gremo... In je niste zafrknil? Ne. Kaj bi se pa zgodil, če bi jo? Če bi jo to konkretno, mislim, da sem bila jaz. Pač jaz sem ji povedala. Jaz sem ji povedala v bistvu, jaz se prav spomnim svojih besed, ker sem ji rekla, ne, je bilo to na Poljanskem nasipu, ko smo imeli delavnice, ali kako, sem rekla, mami, enkrat grem čez to, samo enkrat. Ker sem si mislila, moje prijateljice se ukvarjajo, kam bodo šle, kjer majčko si bodo kupile. Pač meni takrat ni bilo težko tako, ne? Ker sem vedela, da je to moja naloga, ampak sem rekla, enkrat grem čez to in vem, da sem rekla, če te naslednjič, če zafrkneš, pa te vidim na Prešercu ležati, mogoče te bom z nogo dala tukaj kraj, da te ne bo ta prvi avtobus povozil, ker takrat se je še vozila. Sem rekla, to je pa to. Sem rekla, zame ne obstajaš več. Vsaka eno šanso imaš. In takrat smo bili res vsi zelo jasni in ona je to sporočilo tudi za 110% sprejela. Pa ne zato, vem, da ste mi jasno vedeli, ker je čisto normalen, jaz bi tudi na vašem mestu, ampak jaz sem se enostavno bala je še enkrat v ta peku, alkoholičen. Mene je ta sila še bolj, imela sem, da sem pa sploh se šla zdraviti, pa da sem, meni je bilo takrat skoraj vse, če bi umrla, ampak tako silo sem imela manjca grega, samo otroka sta me rešila. Ker sem mislil na nje, ne pol. Res samo zaradi vaj. Drugač pa, tako sem se bala, jaz se spomnim, ko sem v Kranju, ko sem kupila lučko, in vse sem prebrala, da ne čokolad. Sladoled lučka, ne? Ne. Ne, čokolad, jaz pridem iz šole in ona čisto zaprepadena, sedi na kavču in jaz mami, kaj je? Manjca, jaz ne vem. Če kako se že reče tistmu? Ne vem. Besedi, Ekstrakt. Ne, ki spijete. Recidiv. Ja, meni se sem recidiv naredila. To je ponovno pitje. Čem? Recidiv je ponovno pitje. In je rekla, kupila sem si čokoladko in čisto za den griz, meni se zdi, da sem jaz na koncu začutila rum. A lahko prebereš, kaj piše, jaz sem tukaj fertik, jaz tudi prebrati ne morem. In jaz preberem in sem ka, mami, ni. In tudi, če bi bil, to ni alkohol, to je samo ekstrat, to je okus, ne? Ampak ona se je toliko bala tega okusa po tem kakršnem koli alkoholu, da tudi tega ni upala. In tam sva hodile na kavo, vsako soboto sva šle na tržnico v Kranj in sva šle na kavico vedno. In takrat, ko sva prišle ta prvič, ko sva šle, je ona vedno vprašala, a je v smetani, kavo smetano je pila, a je v smetani rum. A ne takrat se je, ne vem, rum dajal not, ne vem zakaj. Ja. In se spomnim, so kaj narediti tako, lejte, ne vem, ne, tako malo. In mami tako vedno rekla, se opravičujem, ampak jaz sem ozdravljena alkoholičarka in pač mi je zelo pomembno, a je rum noter ali ne. In tako, kako v bistvu ljudje popolnoma drugače odreagirajo, ne čisto, joj, se opravičujem, bom preveril, pač tako, zakaj je sploh potrebna že ta prva faza taka, pač se človek te normalno vpraša, je rum noter ali ni z nekim razlogom verjetno, ne. Ampak ta ultimat, ne, to mi je ful zanimiv, zato ker se mi zdi, da odvisniki, pa ne po svoji krivdi, ampak konstantno se meje premikajo in ljudje, ki so na drugi strani ponavadi trpijo zaradi tega, ker rečejo, zdaj pa zadnja šansa. Najprej presep rečejo, pa jo prestop. Pa zdaj je zadnja, pa jo prestop. Vem. In pol se ti zdi, da to nima konca, da je to neskončno in zato pol enkrat rečeš, zdaj pa to zadnja. Dovolj. Ja. In zdaj me zanima, ker to sta zdaj dve perspektivi in glih zato mi je zelo zanimiv, ne? Ti, ki si bila na tej strani, ki si imela odnos z odvisnikom, pa vi, ne, ki ste pač bili v tem peklu, ne? No, jaz vem, nisem mogla verjeti, bilo nas je okrog 30, ne, in
so rekli, več kot 70% vas bo odpadlo, bo naredili recidiv, ponovno pitje. Samo 30 jih je uspešnih. Ja, in 20 za 30. No, jaz vem, da nas je pol ustal na koncu. 5. Za 5 vem. Od 30. Vse ostalo je šlo nazaj. Ne? In tudi recimo, ko sem hodila potem, sem hodila v klub po zdravljenju, sem hodila v klub tle v Ljubljana, ne? Enkrat na tem smo se dobili, ni bil prav tako prostor v eni gostilni, ali kako smo se dobili. Meni sploh ni bilo nič, kar sedeli smo tam, pa malo smo se gledali. Mislim, tako čuden. Skupina za... Ja, skupina za pomoč. No, potem sem po Kranj prišla in sem nekoga srečala, sva bila prej sodelavca, pa imel tudi težave z alkoholom, sodelavca v Litostroj in se zdaj pač pokojni, fajn možakar. In je rekel, sem nekaj po tvojih stopinjah sem šla, res? Je rekel, mater, ampak so v redu, jaz se sti tudi, ne. No in mi je rekel, pa začni k nam v klub hoditi. Klub DZA v Kranju. Perfekten klub. Takoj so me sprejeli, dol sem se spisala, v Kranj so me sprejeli in sem hodila 10 let in še zdaj se dobivamo. Ker tako se pokličemo in pa zelo smo navezani, vsak mesec smo šli v hribe nekam. Ampak tam je bila pa res skupina z vodjo skupine in smo se vsi dobili. No in tudi med njimi sta 2 naredila recidiv, ponovno pitje, ampak sta bila hiter, not pa ven. Sta šla takoj ubegne, se jih žene, spremlje in so pa tudi nazaj prišli in je bilo pa uspešno. Ampak kaj je tebi naredil recimo razlika, ti si tudi že prej tolikrat probala nehati pita, ne? Ja. Da pa zdaj v tisti zadnji rundi si pa dejansko rekla, zdaj pa dosta. Je bilo to takrat, kad je Mihela rekla pač... Ne. To, kaj se je takrat v tebi zgodilo? Da si se res odločila in da si res ostala pač na nuli. A ne, da nisi več odločitev. Ja, zadnja odločitev. A da sem se šla sploh Ja. Enostavno nisem mogla več tega trpljenja. Nisem prenesla več tega, kako vi trpite, kako jaz kosiščem alkohol, kako me je alkohol zasvojil po noč. Biti alkoholik je tako hudo, da kdor to ni dal skozi, zato se tako bojim, da bi, recimo, se imam pošlihtan to, ne, ampak to te sretno oči te zbudi, vse se trese v tebi v prsih, začne te pot oblivati. Samo, sploh nič drugega nisi sposoben misliti, kje bi dobil alkohol, kje imaš skrit, kako ne delaj, a ne vstanem, kam ne grem, kje že imam to. Samo to je grozen, to je huda odvisnost, to je tako hudo in nisi sposoben nič drugega razmišljati, kaj sam to. In kam boš iskati, da te noj videli, pa kako boš, mislim, to je najhujš suženstvo je alkoholizem. Mislim, odvisnost, no, sej za druge, ne vem, druge nisem probala, ampak to je grozen. Imela sem meningitis in boreliozo med prvimi, ne, v Sloveniji in to so bile take bolečine, naprej hrumiš, kap ti meso od kosti stran dejal. Ampak imam raj še enkrat to, pa da bila še enkrat alkoholičarka. A bi rekel, da je ta pekel pa bolečina, ki ste zdaj opisvali, da je v bistvu na neke vrste dar bil, zato ker šele potem ste se lahko odločili iti po drugi poti, ker drugače se verjetno ne bi, ne? Če bi bila manjša bolečina. Jaz pravim, da bi bil to božji dar, da sem mogla do pekla pa nazaj, da vidim, kako je lepo na svet. Se prej nisem, kako bi rekla, nisem tako kvalitetno živela. Recimo, jaz sem v stanju biti dobre volje, ko vidim, kako je lep dan. Ker se spomnim na Manco, na Grega, na vnuke, na Tjašo, Nino, Nika. Jaz sem lahko dobre volje. Prej sem se pa tako sitno zbudila. Marija, spet en dan. Pa sem se sploh zbudila. Tako. Drugačen, saj jaz, ne moram reči, da vsi. To vsak po svoje, jaz zase govorim, ne. Vesel, hudo je bilo, grozen. In upravičila sem se vam vsem. Iz srca, res, vsi smo jokali, kad dež. Ampak po strani pa mora biti dober, da sem to skozi dala. Jaz sem drug človek, jaz sem bolj človek, sem bila včasih. Vsi mi, smo se kot družina veliko bolj povezala, ne? Zdaj, ko ne živimo, skap smo bolj povezani, ko smo bili pa prej, ko smo skap živeli.
Ja, se to je pogosto, ja. Ja. Kaj pa sta Manca pa Gregor prav naredila, ker ste se večkrat zahvalili njima? Vse, da sta me prenašala, da je Manca spremljala mojo bolezen, da je bila 16-letnica edini otrok, praktičen, ki je hodil na Poljanski nasip, povrh tega so jo še vsi napadali, mislim tako z besedami, joj, a bi hotela še moje hčerko poklicati, a hoče še mojega sina, da bi tudi on in rekla, ne zdržim več, ne morem, vsega pustejo primer, prosim. No, ostali varovanci so... Ostali zdravljenci so želeli, da bi, ker ostali so imeli nerazčiščene, nobenih njim prišel na obisk in ne vem, mogli bi čudno ne vem, niso šli... Otrocih niso sprejeli nazaj. Ja, tako. Ker je veliki jeze pa trpljenja bilo. Mislim, ne razumejo oni tega, kaj se, ko gre recimo, ne vem, alkoholik na zdravljenje. Zdaj imamo dve faze, oziroma dve sliki. Se pravi, ena je, ko recimo eden od partnerjev alkoholik in gre pač na zdravljenje, ne bo to mož ali žena. Ne? Se pravi, druga slika je pa, ko gre oče ali mama, ko gre starš. In zdaj primer, recimo, ne vem, recimo, da je, ne vem, mama alkoholik, in zdaj gre ona na zdravljenje in seveda partner je vesel. Zaradi tega, ker si mislila, da spet bomo šli v navadne tire in verjame in tako naprej. In spodbuja. Zaradi tega, ker tudi eno stvar moramo vedeti, ker tekom tega, ki je bil odvisen, ki je bil on alkoholik, takrat je prisotno ogromno nasilja, fizičnega, psihičnega in vsega in kregi so zraven. In zdaj, če imam jaz partnerja, ki pije, pa on pa pride na en pijan domov, jaz mu lahko kot žena rečem nekaj v glavo, pač, ka pošljem nekam, se skregam z njim, mu povem, kar meni na duši leži. Se pravi, jaz sprot to jezo že nekje ven dajem, čeprav se midva neprestano kregava. Ko si pa ti otrok, ko pride, ne vem, do krega, ne vem, z mamo, tako je pri nama prišlo, ne vem, in tudi do nasilja in tako naprej, mi, pa ne glede na to, a ti hodiš v cerkev ali ne, mi imamo v zadnji vsi nekje spoštujo očeta in mamo. In ti kot otrok, ti veš, da si ti odvisen od starša, ti ne moreš iti pod smreko živeti. Žena ali pa mož lahko gre od partnerja, se lahko loc pakira in gre, otrok pa ostaja, ti veš, da nimaš možnosti iti nikamor. Pa tudi avtoriteta je. In avtoriteta je in ti avtomatsko spoštuješ in gledaš in ti pobiraš vse in samo nalagaš. In potem potem se največkrat zgodi to, da recimo mene so ravno to sprašvali, moji otroci me pa nas sprejmejo nazaj in moje prvo vprašanje je bilo vedno, kolikrat ste vi že dal obljubo, da boste nehal piti, ona ali pa on, se ni važno. In se nekaj lete, kaj se v otroku dogaja, ko starš prvič reče otroku, zdaj bom pa res nehal piti, takrat je otrok super, vesel, navdušen. In verjame, pač, ker tudi mi otroke vzgajamo, da če daš obljubo, jo moraš držati. In otrok verjame, da če je starš, ki je avtoriteta, ki ga spoštuje, da bo starš to obljubo držal. In jo prvič prelom in je otrok razočaran. In jo prelom drugič in jo prelom tretjič. In vsakič, ko prelom obljubo, ni tukaj, da prelom obljubo, ampak da otroku informacijo, alkohol mi je bolj pomemben od tebe. To je isto, kot če bi otroka vsak dan vsakič postavil pred vrata in zaprl. In otrok dobi, nisem dost vreden, nisem dost dober, nima me dost rad. In to se zgodi, in druga stvar se zgodi to, da otrok na eni točki ne upa več upati. Ko gre starš na zdravljenje, on ne upa. Zaradi tega, ker je ta bolečina, vsakič, ko je starš izbral alkohol, toliko močna, da otrok zgradi neko blokado, da sploh ne upa več upati, ker se boji tiste prizadetosti, ko jo bo doživel, če oče ali mama spet prelom obljubo. In pač on čaka, to je ena stvar. Druga stvar, ki se pa zgodi, je pa tam, tako kot sem prej rekla, če sta partnerja, ki en pije, ki se one dva skregata, on en drugmu v glavo zmečeta stvari. To je jezo v bistvu nekako sprot čist, ta drug tako je trezen, recimo. Ti kot otrok pa nalagaš. In potem, ko se starš strezne, se v bistvu brez tvojega zavedanja v tvoji podzavesti zgodi to, da ti želiš v bistvu starša prizadeti. Da mu hočeš pokazati, poglej, kako sem se pa jaz počutil. Da je zravnaš, trpljenje. Ampak to ni v bistvu, da si ti žleht kot otrok, ampak enostavno vse čustva morajo biti razrešena. In čustva pridejo do gor
in ti ne znaš z njimi shendlati, ker te noben nauči, kako pravzaprav s tem rokovati, kako se tega lotiti. Ne? In na tej točki v bistvu, a zdaj vidiš, kako sem se jaz počutila, a me lahko razumeš. Ne, v bistvu je to nek klic na pomoč, ki jih v bistvu ignorirajo. Ne? Ampak tega na žalost zelo malo znajo, oziroma jaz upam, da zdaj že bolj, takrat, ko sem bila jaz v tej situaciji, v bistvu tudi terapeuti, takrat je bilo večji poudarek na partnerju, se pravi eden od ožjih družinskih članov, ki je bil vedno mož ali žena, jaz sem bila dejansko edini otrok takrat, a ne, pa tudi prej in pol po moje. Nimajo, to je čisto druga relacija, ko gre partner na zdravljenje ali pa ko gre starš in ko otrok sodeluje ali pa ko pač partner sodeluje. Ne. Se čisto druge stvari dogajajo v tem odnosu. To si zelo dobro povedala. Glede teh obljub, ne? Ja. A ste tiste prejšnje, ki so bile prelomljene, a ste v tistem trenutku, ko ste jo izrekli, resno mislili? A ne, ker to me zanima, če odvisnik... Kaj si rekel prej, recimo, že, da boš nehala Ja, zdaj bom nehala... Pa pol ni šlo. Ni šlo. Ampak, ko je bila izrečena obljuba, a je bila resno mišljena, ali je bilo vedno od zadnji? Ta zadnja. Ne, tiste prej. Ne. Aha, so bile vedno tako malo svigo v žepu. Ja, se bom nehala. A veste, to je tako, ko češ, no, jaz sem pa dale to naredila, pa vse lišče mehen bolj poja. Pločevinko po cesti sam malo naprej. Ja. Kako v ponedeljek začnemo hujšati, ne? Ja. Prembližen tako, no. Aha, ne. Ampak, nekaj pa je. Od teh 27 let je bilo 16. julija, ne? Odkar sem zdravljena, nikdar ne sme alkoholik reči, da je ozdravljen. Ker se celo življenje zdraviš. Ker skozi merkaš, da noš kaj izpil, ne? No, in od takrat naprej moram reči, da sem kar si zadam obljubo, če sama, če vem, da je nas ponila, si raj ne rečem. Ampak veliko bolj človek sem, veliko bolj dosledna, veliko bolj, kako bi rekla, če nekaj rečem, to naredim. Če vem, da ne mogla narediti, raj ne rečem. Prej mi je bilo pa vselih, kar v 3 klamfe včasih, boži, kuku. Ne, dej pa ne. Drugačen rataš, res. Boljš. Ja. Kako si pa ti, Manca, to, ko si odraščala, doživljala? Lušten, sigurno ne. Ja. Mislim, ja. Jaz se spomnim v bistvu, ne vem, jaz sem bila stara po moje 9 let, 10, ko sem v bistvu prvič videla, da se z mami nekaj dogaja. Ne. Kaj vidiš, da jo zanese, a ne. In ti vidiš, da neki otrok ima intuicijo še takrat, a ne. In vprašaš, a ne. Rečeš, a si ti v redu, a ne. Kaj pa je mami, a ne. In ona je vedno pač takrat dala, ja, to se mi malo zavrti, vrtoglavce imam od tiste borelije, ne, ki je bila res 3 mesece v bolnici in hroma. Ne. Se zdaj jih imam pa res, ampak ne od alkohola. Ja. In zdaj tebi intuicija sicer reče, ok, to ni to, a ne, ti veš, da je nekaj drugega, ampak ti verjameš, spet smo kle, ne, oče pa mama ima ta prav, ne, ti verjameš staršu, a ne. In si verjela, kot je rekla? Ja, jaz sem verjela, ne. Zato tudi sem bila pri svojih hčerkah ful previdna, ko sem jih vzgajala, če sem bila jaz, ne vem, slabe vole, ali pa če sva se z Boštjanom skregala, pa so otroci prišli, pa so rekli mami, a si ti slabe vole, jaz nisem rekla, ne, super sem, ampak sem rekla, ja, sem slabe vole, pač, ampak ni to tvoja krivda, ali pa to, pač, to se mi je zgodilo, rabam malo časa, da predelam. Ker kle otroci glih na ta način začnejo ne zaupati svoji intuiciji, ker njemu intuicija, tako je meni rekla, nekaj ni v redu z mami in ko jo vprašam, ona je meni rekla, to je pač bolezen, ne? In pol počas, ok, ona ima prav in počas začneš svojo intuicijo ne poslušati. No, pol je bilo pa tako, da v bistvu na eni točki, vem, da mi je ena prijateljica, ki je bila veliko pri nas, rekla, meni se zdi, da ima tvoja mami težave z alkoholom. Ne sem sicer vedela. Takrat sem bila stara 12, po moje. Kaj pa predtem, recimo, od 0 do 10? Ne, to so bila pa, takrat ni imela. Jaz nisem skozi bivala. Zanimivo.
Jaz sem začela, ko smo dol hodili v Hočevje, ko smo začeli zidati. Jaz prej se spomnim nisem, jaz sem še bila v športni ekipi Litostroj, jaz sem kolo vozila. Rekli so mi žval. Na smučeh sem tekla, telovadbo sem učila v športnem društvu Partizan Piranče, pa sem naredila izpit za inštruktorce aerobike. Pri Marjeti Zagorc, pa Marjan Lah je bil, se spomnim. Pa sem aerobiko učila, nisem imela težav. Po boreli, ki sploh ne bi smela piti, pa ki presekal, pa me je začel pasati. Je pa res, da je pa alkoholizem jededen, ni mus, ni obvezna, ne. Ampak več možnosti in pri nas je oče in mama sta pila. Ne. In jaz sem šla kot otrok čez strašen paku, čez strašen. Jaz sem veliko noči prejokala odzun in tako naprej. Grozen je bilo. Kaj pa se je dogajalo? Oče pa mama sta pila. Ja? Oče je, drugače je bilo pač za moškega, pa veliko je bil Gmajn, ki je bil gozdar, pa rajonsk, pa lovec, a ne. Mama je pa v trgovini delala, ampak mama je naskrbej pila, ampak je bilo hudo in jaz se spomnim, je bilo kar hudo otroštvo, no, hudo je bilo. In sem toliko prejokala, z bratom se spomnim, kar precej dala skozi in veliko noči sem prejokala. In sem rekla, sam alkohola ne smem videti. Evo in točen, jaz sem bila tista. In pa sem prešala dol, doktor Klopčiča in je rekel, da je dedno, ni mus, a ne, ni obvezno. Nagnjenost je večja, ja. Če vzorce prenese. Ja, Tudi lahko, to, ja. Ampak tudi genetsko, ne. Največkrat se pa na vnuke, recimo, da če ne bi jaz, da bi manjca ali pa grega. Aha, da preskoče. Ja, da preskoče. Ampak glejte, to ni, jaz nisem, da je doktor, ali pa znanstvenik. Jaz sam vem, da je več možnosti in bolj hiter si not. In to je bilo tudi to, a ne. Ampak sreč, da sem polkoli kar toliko hiter ven prišla, ne. In tudi, ko je šla na zdravljenje, je mogla napisati v bistvu svoj življenje pisane. In ko sem jaz to prebrala, se spomnim, meni so solze lile. In sem sam rekla, mami, zakaj mi nikoli nisi povedala? Meni je bilo tako... A glede odraščanja? Ja, jaz nisem vedela te zgodbe. Ne, babi je umrla v bistvu dosti kmalu, dedi tudi v bistvu. Ja, oči mu ciroza, ne. Ok, da je dedi popival, to se je vedela, ampak to je nekako v tistih časih pač lovec gozdar, to je kar pripadalo na nek način. Pa lovec, obvezno. Ampak tako celo zgodbo, nikoli se nismo pogovarjali o tem in se mi zdi tako, če je kdo v taki situaciji, da je res zelo pomembno, da vidiš, kaj se je pa v njemu od zadnji dogajalo. Por se ti slika čist spremeni in lažji si takmu človekovo oporo. A ne? In tako, ko sem jaz recimo za mojo mami, ki je pila, ki sem flaše iskala, stanovanj pa približno vedela, ampak sem imela isto, poleti sem skrivala v zimske plašče, tako kot je mami v žep. Ja. Ista, čisto isto sem delala kot mama, čeprav sem se zaobljubila takrat, ko sem zvečer šla ven, pa jukala, rjula sem ob Savi, ki smo tam blizu doma, čeprav sem mogla čez cel poletanka in najbolj Sava šumila, sem šla zvečer dol in sem rjula, da sem dala tisto bolečino iz sebe ven, da me ni šlišal, a ne, da je Sava vtesla, ki je bobnel, ki so bili valovi, a ne, ki je bobnel, ki sem. Čisto sem, zdaj mislim, ki je mami delala, sem delala jaz, a ne. In to je pa 6 let trajalo samo, ali? Ja, to je v bistvu, se pravi, ona je bila na začetku ljubeča mama, jaz sem vedno rekla, da ona mi je v tistih prvih letih življenja dala toliko ljubezni, pa moči, da sem jaz pol lahko šla čez ta peku, da sem mi pol v bistvu pomagala, da sva pol zdaj spet skupaj naprej. Jaz se zdaj sva pa spet kofletni. In pol je pa ta prijateljica mi rekla, pač, da se zdi, da ima moja mami težave z alkoholom in jaz sem nekaj ni šans, čeprav sem vedela itak, da ja. Ne. Aha, prav zanikala si. Ja, pač sram, ne, in ne znaš s tem, ne veš, kaj narediti zdaj, ne, ti se počutiš drugačenega. No, pol se je pa to stopnjevala, ne, in kadarkoli so bile tudi mi dve same, tako je prej rekla, pač ti si samo za tem, da iščeš alkohol in mi smo se pol že mal, pač priježjo ene točke, ki se mal grdo rečena, ampak mal se norca delaš, a ne, pač jaz sem najdla flašo, zlila vodko ven, dala navadno vodo not, a ne,
In ker ti si toliko prizadet in ne znaš tega in hočeš prizadeti nazaj in rečeš, kaj je, zjutraj ni zadela, tako recimo na ta način, mal si žleht v bistvu, ne. Pa ne, da bi hotel biti, ampak nekako ne znaš s tem, kar se dogaja okrog tebe, rukovati. Ne, tudi ne moreš verjeti, ne. Se spomnim pri moji mami, sem jaz isto delala, kamarca pri meni, a ne. Hotela sem biti malo žleht, zdaj pa še ti malo probaj, a ne. In pol, ko je ona iskala, ki je bila živčna, ne, seveda je prišla, seveda doma je bil nek nadzor, a ne, se pravi, se je skrival alkohol, stran zlivo, a ne, ni mogla in je potem postala živčna, a ne. In pač se je stopnjevali in pol je bilo tudi, ko so bile mi dve same, je bilo veliko fizičnega nasilja, a ne, in dejansko to pride do tega, da sem na eni točki jo pač jaz udarila nazaj, a ne, in to je pač spet za otroka grozena, ne, zakaj? Zaradi tega, ker spet imaš ti, od majhnega smo poslušali, če už mami so udarila, se ti bo rokca posušila, ne, in to imaš nekje, mi v bistvu, kad tako rečemo stvari, mi sploh ne vemo, kakšen efekt ima to v bistvu v zadnji v glavi, kako se to zasidra v otroka, ne. In jaz pač na eni točki, jaz se spomnim, jaz sem mogla, ker pač je šlo čez meje, a ne. In seveda ti na eni strani jaz sem se postavila zase, sem imela pač na eni rami angelčka, ki mi je rekel, končno si postavila mejo, na drugi strani pa hudiča, ki mi je pa rekel, kakšen otrok pa si. Ne, in tu imaš spet pol to neprestano, to neko notranjo dvojno borbo, ki ti govori, dobro je, postavila si se zase, druga stran ti pa govori, kakšna hčerka pa si, da lahko to rečeš, da lahko to narediš in tu imaš neprestan boj sam s sabo v bistvu, ne. In pol je bilo v bistvu tako, da je ona en tam prišla domov in rekla, da se seli, da gre drugam živeti. In jaz sem bila v bistvu... A to je bilo iznenada tako? Ali... Pa ja. Mislim se, ker je ona v bistvu, ki je veliko popivala, ni bilo veliko doma, ne. Ona je zjutraj šla, pa zvečer prišla domov, ne. Kam ste pa hodili? Vse okrog sem vendrala. Se sploh ne vem točen. Prijateljcem pa... Posod, ker se lahko pil. In pol je rekla, da se pač sela, ne. Tistem prijateljem sva jih imela z Lado tam, ki so mi pa rekli, Milena, ti piješ, ali pa te pa ne bomo ti dali zapiti, ali pa... Pet na zdravljenje? Ne, Lado je rekel, da nas mimo da zapiti, tistem pa nisem šla več, a ne. Ja. Vandrala sem, tako pač vsi, a ne. In pol je rekla, da pač gre, in jaz sem bila v bistvu na tisti točki srečna. Ker pač itak nisem mogla več v takem živeti, ne. Pač jaz sem prišla iz šole, bila ona pijana doma, sem jaz hitro nekaj skuhala, zato da sem imel malo pač ti nikoli ne veš, kaj te na drugi strani vrat čaka, ne. Ali bo to, a ne. Se to se mi zdi, da za otroka, da je, ko se razvija, pa da ima neko okolje, v katerem se lahko spočije, koliko je to pomembno, ne. Ti prideš iz šole, mogoče te še hecajo, pa en fant je všeč, pa ne gre, pa mraz je, mogoče je zima, ne, in da ti prideš domov, da je to varno zavetje, v katerem se spočiješ psihično, ne, in če tega ni, je taka enormna količina stresa, ne. Ja. Sem tega je, mi se v bistvu premalo zavedamo, koliko je tega. V bistvu, to, kar si rekel, to varno okolje, kamor se otroci vrnejo, tega je res ful mal, ampak jaz spet tako gledam na te stvari, pač, takrat mi je bilo težko, ampak zaradi tega sem pa danes to, kar sem, a ne, to me je naredilo močnejšo, zaradi tega sem se razvila, zaradi tega sem jaz sem hodila na psihoterapijo, a ne, in zdaj jaz drugim pomagam, da grejo, pač vsi imamo neko preteklost za sabo, a ne. Vsem nam se je nekaj zgodilo, takšne in drugačne stvari, a ne, boljše in slabše, a ne, ampak pač kot otrok jaz nisem imela izbire, v kakšno družino sem se rodila, a ne, ampak ko sem prišla do neke točke, se pravi, moja prva izbira je bila, ali jaz sodelujem pri mami ali ne, jaz bi takrat komot rekla ne, noben mi ne bi zameril, jaz sem bila stara 16 let, kdo bi mi zameril, nihče. Ne? Mogoče sama sebi, ker nisi mogla tega narediti. Ne, ampak ne, če pogledamo, če bi jaz takrat rekla ne, bi rekla okej, a ne. To je to, ampak kaj bi jaz imela, kaj bi bile posledice? Posledice bi bile po vsej verjetnosti, da jaz danes ne bi imela več mame in moji otroci ne bi imeli babice. Se pravi, bi se jaz na dolgi rok mogla soočiti s posledicami moje neke odločitve. Ker sem se pa jaz odločila, da jaz sodelujem pač in dam sebe 110% noter, se pravi, sem se v bistvu za 2 leti odrekla svojemu življenju skoraj na nek način, ne, sem mamo postavila na prvo mesto. Je bilo pa takrat 2 leti težko, ni bilo enostavno, a ne?
Ampak sem pa pol dobila najlepšo nagrado, a ne. Jaz sem zdaj pač mami nazaj in moje hčerke imata najboljšo možno babico, kar jih je, a ne. In s tem sem tudi v bistvu dobila sebe, ker tudi jaz sem čez fazo njenega zdravljenja in pol seveda, ker vse ta orodja, ki sem jih jaz kot otrok razvila, ki so mi pomagala preživeti, so me na neki točki v odrasli dobi v mojem partnerskem odnosu začela omejevati, ne. In sem mogla to, jaz te zidove sama sabo podreti, ne. To je ogromno stvari se je pol pokazalo, kje vse je vpliv, ne, se pravi v partnerskem odnosu. Tako, ko sem recimo, ne vem, če sva imela z mami, ne vem, nek krek, ne, sem jaz postavila zid pred sabo, ne, je to funkcioniralo, ker sem se jaz zaščitila, ne, in sem postavila zid in je bilo to, ne. Ampak potem v partnerskem odnosu, ko sem imela z Boštjanom nek krek, ko sem jaz spet postavila ta zid pred sabo, ne, pa to ni bilo okej. Ker me je pa to začelo omejevati, ampak to so, rekla, tako močni avtoprogrami, da je moj telo odreagiral popolnoma brez moje kontrole. To je telo, jaz sem sicer se zavedala v glavi, kaj se dogaja, ampak jaz nisem znala skontrolirati tega. In sem mogla leta in leta delati na tem, da sem v bistvu predelala te stvari in da sem danes postala to, kar sem. In danes smo v bistvu res nek tak... Zelo se me rade. Pač poseben odnos, tak res iskren, veliko boljša. Ja, iskren, vse se lahko pomenva, vse se lahko. Prav čutva se, kokrat se zgodi, da pravim jaz, manj se lih klicati sem tetla, pa me ona pokliče ali pa brata, ne. No, jaz sem tudi prva spol živela, ja, ne te prve pri Gregorju, pa manj se rekla, zdaj pa jaz mila, pa z Boštjana spoznala, sva bila v Kranji že prišel gor, rekla, da imela pa jaz otročka, pa začela, mami, jaz sem bila v Kranči srečna, a bi se ti preselila nazaj v Medvodo, daj no mir, kaj veš, kot sem se daj še selila, ampak sem jih hvaležna. In rekla, jaz iščem stanovanje v Medvodah zate, jaz bom imela zdaj. Jo bi so po loči najdu. Ja. Bivši mož njen. Ja, bivši mož Lado. In rekla, a veš, zoprno, jaz sem nasnic, pol boš starejša, pa v Kranj se vozi, če boš me karkoli rabila, da lep te pa jaz rabila. No, in sem naredila fletno hiško in sem presrečna. In pa predvsem je bilo tako, z bratom sva gledala, da pač starejši je človek težje sama, ne. Ja. In ona je, Kranj je bil, bom rekla, samo neka tista točka, nek pit stop, ki je pač rabila, da je šla tja, da se je postavila na noge, potem se je pa vrnila nazaj, ne. Tja je mogla jeti zato, da se res lahko fokusirala na se, da je bila dosti močna, da se ni bilo treba ukvarjati z vprašanji, z pogledi, z očitki in tako naprej, z nekimi izkušnjavami. Pa se je pa vrnila nazaj v Medvode, ne, in to je super. Ja, pa še službo sem imela gor, je pa zanimiv, vsak dan, ko sva bili v Kranj, manj se je šla na fakulteto, a ne? Srednjo šolo. V srednjo šolo, ja, še. Jaz sem šla pa 2-krat na teden pa gor na zavod iskalcev zaposlitve, da sem spisovala in to. Pa sem šla v klub iskalcev zaposlitve, vem, da sem 240 prošenj sem napisala, 3 odgovori so prišli, tako sem različno iskala službo. In en jutr pa spet grem proti Kranj, proti Blajvajsov, pa vsak dan sem hodila mem domov upokojencev v Kranj. Sploh ne vem, kako sem se jaz tam znajdla. Pred receptorjem pa je bilo tudi Grega in mi. Sem rekel, jo, gospod, dober dan, gospa, ko pa rabite, sem rekel, jaz pa službo išem. Karkoli bi delala, sam da imela službo. In je rekel, da sem se mu tako zasmila, da sem tako prosečen, da sem mi na obraz videla, kako res rabim službo. Da je šel po socialno, pa po tajnico in smo se usedle in so rekli, kaj je, kako, sem rekla, da prej sem bila v Litostroj, samostojen komercialist, pa sem bila tajnica, pa sem rekla, potem sem pa se zdravila odvisnosti od alkoholizma, to vam zdaj le povem, sem rekla, gospe, da če me slučaj sprejeli v službo, da se ne bo to po vogalih pol šušljal. Joj, rekla, gospa Bojana, to ste pa tako lepo povedali, vse, kar se ni bilo tako lepo. Ampak je ti spodbil, ker sem se spomnila, ker sem bila stanica, ker sem ljudi spraševala, kaj so bili, sem bila pomočnica kadrovnice, pa sem ga sprejel v službo, pa smo pa nekapanih
težav. Izvedo Ja, ker prej ni bilo. No, v glavnem, drug dan zjutraj so me poklicali, pridite uniformo pomiriti se sprejeta, ne. Sicer prek javnih del, ne, pa sem bila pa v domu, v tem sem šla pa v dom v Medvode, kaj hodim pa še zdaj kot prostovoljka. Svoje poslanstvo tam pomagala. Nikdar nisem bila srečna v pisarni. Meni se zdi to tako, ne vem, se moraš delati, to se moraš, ampak jaz sem jako nesrečna s tistim papirjem. Kako sem bila jaz le vesela, sem lahko pomagala ljudem. Delala sem pa na demenc. Že v Kranj sem delala na dementni skupini, sem bila družabnica, potem so mi pa direktor napisal priporočilo, sem ga sem nesla, sem bila pa tle tudi takoj sprejeta. Na demenco in še zdaj pa sem še na gospo pazila 10 let, ne, dementno, tako da po alkoholizmu se je meni šele odprl življenje. Mislim, srečna sem bila v svojem poklicu, čeprav je bil težak. Se je težko to, se je lažje s papirjem pozdrano. Zdaj sem pa zadovoljna, srečna, da imam tako čudovite otroke in vnuke, sina, hčerko, vnuka, 2 vnukinje. Presrečna sem, da imamo tudi z Lado tam pa z njegovo partner, z Alenko, tako lep odnos in z zetom in snaho. Res se lepo zastopimo in sem vesela, vsega dneva posebej. A to, če Manca takrat ne bi take podpore dala, mislite, da ne bi vi? Ne vem, kako bi bilo. Ja, se ne vemo, ampak ne vem. Po občutku. Moram reči, da edin to bi me ven potegnil, ker sem se resnično, ti veš, koliko sem se jaz bala alkohola. Jaz sem se ga prav bala. Jaz se spomnim, sem bila bohinj, sem videla tiste flaše, sem šla tako, kot ti svijakar skont, ima tle pri očeh, da se ne plaši. In sem šla, skratka, strah me je bilo tudi flašo pogledati. Pa sem sama sebi rekla, dobro, Milena, da je sama pred seboj bežiš ali koga. Bala sem se alkohola, izredno. Da imam pa tak odnos, kot tam ledu, ne vem, do lanskega sneha se včasih rekli, tukaj me je za talanski sneh. Me ne motijo me pa recimo, ne moti me alkoholi, ker drugi pijejo v družbi, ne manjka, gremo skupaj, me nikoli ne moti. Tudi če kakšen dobre volje, pa mečkano pit. Motijo me, pa tam se pa hit umaknem. Ljudje, ki so močno upiti, da se tam prekucije, pa tako naprej. Tako sem se včasih tako sem se jaz. Ja, ni prijetno videti. Ja, pa če te silijo, da je enega. Pa zoper, ja. Se zdaj te že vsi poznajo. Ne? Ja, ampak sem bila pa v družbi, nek me je tisti možakar. Pa da je enega. Ja, se spomnim, sem bila v družbi in nekdo pač delal se finga, drugače je bil pa hodre. Mislim, pardon, ampak ja. Ja, pa sam sok, a pa sam Coca-Cola, pa dej ti, pa jaz viski plačam. Jaz sem rekla, ne bom. Ja, ti pa kaj drugega plačam, a bi šampanc? To se da sem rekla, ne, nič od alkohola. Jaz sem zdravljena alkoholičarka. Jaz sem se v podmizo padel, to sem pa zato povedala, ker so tako zoperen, pa da ne bi nikdar benga več si lupiti. On, tiska ti reče, ne, je ne, on že ve za koga. Pa bi sem še encet drušen, pa šugam, benim šmirglov. Ja, se v Sloveniji imamo tak zelo zanimiv. Ja, grozen. Zdaj pa, če noš nekaj spil, pa kar manj vreden, pa noš ne ubiti. Jaz sem veliko bolj sproščena, pa zadovoljna. Ja. Sem treznak, pa prek sem bila, sem pila, se za mizo nisem veliko pila, pa sem na skrvej hodila dol, ne. In te prve sem bila v redu, pa sem pa po moje kar malo škila zgledala, ko sem nazaj prišla in sem že odvrtela. In takrat sem jaz utihnila. Eni veliko govorijo, jaz sem pa zmeraj takrat utihnila. A vas je pomiril? Ne. Zato, da me ne bi videl, da sem nadelana. Aha, ja, rajš brez interakcij. Ja. Ker vsaka interakcija je tveganje, da se vidi. Ja, sem bila čistih. Se je zaga zapecla. A pil ste pa žgano, pol? Žganico. Mal spiješ poreng za dane, ne? Ja. Pa poceni, ne? Ne, ni poceni. Mislim, glede na stopnjo alkohola. Ja, ne pa preveč piva ali pa vina, preveč rabiš, da te zadane, pa žganica pa hitara, ne? Ja. Koliko pa ste spili, recimo, na dan? Veliko sem mogla, mislim,
Nikoli nisem bila čista, pa nikoli sem bila pa tudi zvečer čist zadeta, ampak skozi sem mogla imeti mal. Ampak to ni tako liter žganja na dan. Je manj od tega bilo ali? Ne vem, težko rečem, sem imela po stekleničkah pa skrita. Pa že mešanca, pa vse. Če ni tega, pa tudi perčes ali pa vino. Ja, jaz sem delal prakso v Polju, prav psihiatrično. Mi smo na Telovadbordal hodili. Aha, jaz sem delal na oddelku, moškem oddelku, ki je bil zaprt. Ja. Pa sem se z enim gospodom pogovarjal, pa je rekel, da je on pil, da je pil 2 litra žganga na dan, pa 5-6 pil še zraven. Ja. In takrat se je meni prvič, v bistvu sem imel stik z nekim takim, kaj pomeni res težko pitje, ki se dogaja. Ne? Ker to si večina ljudi ne predstavlja, ne? Ker vsi mal pijejo, v Sloveniji sploh, ne? Vsi mal spijejo. Ne? Ja, ker to smo, mi smo mogli te prve, ko smo not prišli, smo dobili vsak svojo knjigo, v alkoholizmu in se si mogel naučiti na pamet. A res? Seveda. Kakšna knjiga pa je to bila? Mislim... V alkoholizmu in vse, kaj povzroča alkohol, ne vem, da se ne spomnim, samo ko smo potem to knjigo si mogel znati. Mislim, veliko vprašanj je bilo not, kaj povzroča alkohol. Jaz se da ne spomnim, to je 78 let od tega. Samo, ko si to knjigo predelal, je prišla, si šel pred komisijo, sestra, zdravnik, pa ne vem, terapeut, pa en od tvojih je mogel biti. In si naredil društven izpit. So te pa sprašvali. 1 uro je skoraj trajal ta izpit. In potem si šel prvič lahko iz skupino ven. Aha. In ven so šli nagrad. To je bil pogoj. To je bil pogoj, da narediš društven izpit. Po tistem in potem smo lahko tudi hodili za vikende domov. Ja, to kar nekaj časa kasneje. Ja, ampak po tistem že nekaj časa. No in ta prvič, ko so šli ven iz skupino, so že 3 naredili recidiv, so se v skupine izločili in šli pita, ne. Smo šli prvič domov, ali drugič, ne vem, zdaj točen. Se spomnim enega gospoda in sina njegovega, oba sta bila zelo na položajih, sta rekla, sta ženo pa mamo, ne pripalala čisto v bogem stanju in sta rekla, da je domov prišla, je šla takoj pit v sosednjo vas in je pila in so jo šele v nedeljo pol, to je bilo od petka do nedelja, ne. Velikih ne zmore zelo. Ne, velik. Jaz sem bila res vsak dan manj zahvalni dan, Ja. da se zmogla to. Kaj pa je bila razlika med to skupino, ko je šla domov, začela piti, pa to skupino, ki ni? Ja, tis prekine zdravljenje, tis mora nekaj. Ampak se vnaprej, a ste vi vnaprej mogoče lahko videli kakšne lastnosti ali pa karakteristike nekoga, ki ne bo uspel? Jaz pa se spomnim. Ta pa nima šans, rečeš, mogoče ta že vidim ga, da zdaj, ko bo on šel ven. Ja, mal sem videla. Mečkan se vidi polka že nekaj časa noter. Te prve imaš sam sabo toliko prav, da te čisto vseglih za vse druge okoli sebe. Važno je, da spoštljiv, pa da so drugi do tebe spoštljiv. Sam to sem irkala, druga nič. Se pa spomnim, one gospe, so lepa še dolg prijatelje, ne bom jim nabala, pridem v WC, tle, v Bolensk sem bila, in ona tam joka. Pravim, zakaj pa jokaš? Zakaj pa joka, te vam lahko pomagam? Ne, pa po alkoholu je zaudarjala, ne, jaz ne bom tle, tega pa ne vzdržala, pa tako naprej. Vsega, dajte vstati. A veste, kako je fajn, ka strezen? A veste, koliko vam bo to pomagal? Kako te vi nov zaživela? Kam ne nov zaživela, jaz to nam. Vsega, to vam bo žal, res vam bo žal, škoda, ustanite tle, nič ni hudega, prav fajn se zastopimo in se tam caj prepričvala, pa je pa šla. In je šla domov in je drug dan nazaj prišla in je povedala zdravniku in potem na skupini, ki je bila že sprejeta v Bolenco, in rekla, če ne bilo Milene, mene ne bilo tle.
In rekla, jaz sem se ga še enkrat, prej sem se podprla z alkoholom, pa sem se še enkrat, prav po noci je začela pa tole premljivati. Zjutraj sem bila pa čist tak, sem natrezala, sem se v avto sedla in prišla še enkrat sem. Pa jaz se spomnim, koliko je tudi v bistvu res pomemben ta support tega, kaj je zraven. Se spomnim enega para, ona je imela blond lase in on je mene vprašal, mi sva, te terapije, ki smo jih imeli skupaj, smo imeli en del, pač, se pravi mi pa odvisniki skupaj, potem so imeli pa oni, pa mi svojci za sebe nek del neke terapije. In ko smo imeli te skupinske, smo se pač razne stvari pogovarjali in mi sva se skozi nekako za roke držali, veliko, no. In vem, da enkrat vmes ta gospod čist noro, njen mož, ona je bila na zdravljenju gospa, in je rekel, Manca, a ti se delaš, da imaš mami to rada, a zakaj jo skozi roko držiš, ne? In sem jaz rekla, ne, jaz jo držim, ker mi pač paše. To ti ne more pasati, veš, kaj je ona vse tebe naredila, ona je tebe tepla, ona je tebe zapustila, kako jo lahko za roke držiš? To je bil gospod, ki se je zdravil tudi. Ne, mož od njegova žena se je zdravila. In je on tako rekel, jaz se moje dotakniti ne moram, a ne? In pol je tudi... ta gospa ni zaključila zdravljenja, ne, se pravi, koliko je res to pomembno, a ne, ta support, se pravi, če greš zraven k nekomu, če si se odločil, da boš šel zraven kot support, da boš podprl tega, ki gre na zdravljenje, moraš res delati na sebi in res pol brez očitkov, vse ni enostavno, ne. Ampak res moraš pol v bistvu te zamere, ta svoj ego res utišati, delati na sebi, da si sposoben biti ta support in največja v bistvu se mi zdi napaka je, ker ljudje mislijo, zdaj grem pa jaz tebi support, spet bom sebe žrtvovala, recimo, kot da bi jaz rekla, zdaj bom jaz spet sebe žrtvovala, zaradi tega, da v bistvu se boš ti boljš počutila. Ne, ni res. Na koncu tega celotnega procesa sem se jaz boljš počutila, ker sem vse tiste stare filme, vse tiste zamere, vse te stvari lahko pustila, ne? In ta breme, ki sem ga smela, sem dala iz sebe ven, ne? Seveda sem mogla pa še sama delati leta in leta naprej, sama sabo, da sem še tiste avtoprograme pa prepričanja prepucala in tako naprej. Ampak to se mi zdi, da je ta, da res tudi najdeš, tudi jaz sem najdla sebe tekom celotnega procesa in to, kar nekomu ti odpustiš, ljudje mislijo, jaz odpuščam tebi bo lažje, ne. Tebi sem uslugo, kao naredim. Ja, tebi bo lažje, ker se boš znebil te zamere, ker zamera te hrumi, to te res hrumi in jeza te hrumi in ker se tega znebiš, to veliko lažje. Zarabiš neko stopnjo zavedanja. Definitivno. Je pa nekaj. In ne gre čez noč. To gre vse, traja čas. Je pa nekaj. Po zdravljenju zdraviš se skozi, alkoholiki se skozi zdravimo celo življenje, to sem že prej rekla, ampak potem moraš odpustiti jaz sem te prve sebi odpustila. Te prve sem sebi odpustila. Sebi moraš odpustiti, drugače ne moraš naprej. Ja. Če boš skozi tisti nazaj te in sto kvas vse naredil, kako si bil hudoben, pa zakaj to, pa vse. Sebi moraš odpustiti. In sem rekla, Milena, odpuščam si, vse to si odpuščam in gledam, da bom boljš človek, da bom vse tisto, kar se da, vsega ne mogla nadoknaditi, ampak da bom čim več naredila dobrega, samo dobro moram delati. Potem se moraš pa prositi odpuščana svojce. Jaz sem prosila Manco, Gregorja in Ladota, če mi lahko odpustijo. Se smo vsi štirje skupaj kalka dež, ampak to moraš narediti, če češ, da gre življenje naprej, drugače pa ne gre. Z mojega vidika, ne vem, kako to drug delajo, ampak jaz sem tako naredila in je bilo super. Smiselno. Kaj? Sliš se smiselno. Da prve sebi pa prošati. Kako ste pa do tega prišli? Ne vem. Sploh do ideje te. Zato, ker se mi zdelo, da če sem skozi to premlevala, da to bo skozi nad menoj viselka Damoklejev meč, da enkrat mu pa glavo vcekal. In bom začela naprej pita, ne? Če sem to premlevala. Mogoče to gdelež prišla. In sem prišla do tega, da moram se odpustiti. In sem rekla, Milena, odpuščam ti, odpuščam si. Pa kle se mi zdi zelo pomemben, ti si pač najdla to, da se boljš počutiš, ko si šla v cerkev in še pač hodiš. Ona je najdla pač v molitvi, ne.
Ja. Pač jaz je tudi, odpuščati je treba sebi in drugim. Ampak ni zdaj nujno, pač, da vsak najde neko, ona je pač v veri, se pravi, ona gre prosto novo v cerkev, najde tisto moč, tisto, bom rekla, tisto, ki si na avtobusu, ki se primeš, ki ti je težko, da se lahko držiš, da zmoreš vse to. Ne? Da najdeš neki, vsak mu nekaj drugega funkcionira, ne? Ampak da najdeš neko vero, nek občutek moči. Nekaj večjega od sebe. Nekaj večjega od sebe, ja. Meni je tako dobro, če grem v cerkev in grem rada. In tudi prima skupina smo, ki pospravljamo cerkev, pa pastoralni dom v Presk in fajn župnika imamo enkratnega. Nas tudi na izlet pele tiste, ki pospravljamo. Skratka, eno skupino ljudi, fajn se zastopimo in jaz grem resnično z veseljem v cerkev. Ne zato, ker jim ni prav, to zato, ker se kaže, to ne klamfajo, lih krčijo. Jaz grem za svojo dušo. Manjca pa Grega ne hodita, ampak zelo spoštujeta in spoštujeta, da grem jaz in me tudi Grega pozivam velikrat pride iskat. Mam jo šle jutrah maši, pa v slepo vreme te me speljal, ali pa prišpote, ali pa tako. Zelo spoštujeta to, ne? No, ampak le se mi zdi ful pomembno, da v bistvu ona, ki je prišla iz zdravljenja, pač ona je najdla, pač, tako je že prej rekla, ta prvo noč je v molitvi zaspala brez solz in je pač videla, da ji to pomaga, takrat, ko se je prvič streznila in ni nikogar od nas posiljevala, ne? Ker dostikrat se zgodi, ko se pa recimo, tako je tudi rekla, ona ne moti, če mi kaj spijemo, recimo, ne vem, karkoli, se pravi, da ko gre pač nekdo na zdravljenje, on zbere pol svojo pot, kako bo šel tukaj naprej in da jo ne usiljuje zdaj drugim. Ona nikdar ni nas, ne vem, ona je kdaj rekla, čuš pa prvol, bi pa, da greva na Brezje, a ne? In vsake kvatre se usedava v avto in jaz sem takrat z veseljem z njo, a ne? In delim ta moment z njo, pač, a je to Brezje, ali je to kjerkoli drugje, delim ta trenutek z njo in mi je to prijetno takrat, ko se jaz odločam. Ona me povapa, se pa jaz odločam, kdaj bom ali pa ne bom, a ne? Da ne posiljuje pol ona zdaj svojega novega načina, pa zdaj sem pa jaz ozdravljena, pa najdla odrešenje, pa rešitev, pa ne vem kaj vse, zdaj pa morate vsi tako delati, kot jaz delam. Ne. To bi pa tudi hitro zaključili, ne. To pa ne bi šlo čez. Kdo pa sem pravzaprav jaz, da bi druga pamet solila, pa življenje jim krojila. Vesela sem, da ste se tako lepo znajdla, da ste tako pridna, da imate tako krasne družine in presrečna sem, da je to tako. Se pravi, vsak dan na zahvalen dan, če se spomnim na Manco, na Gregorja, na vnuke, na vnukinje, sem vsak dan dobre vole. Vsak dan zavede, da se tudi jezim, ne, pa me tudi kaj razžalosti. Ampak ta sprejemanje drugih poti, pa drugih pogledov, to se zelo čuti pri vas, ne, da nisem niti za sekundo občutil, da bi vi mislili, da je vaša pot pravilna za drugi ali pa... Tudi enkol ne rečem, zakaj ste pa zdaj tu, se spomnim, okoli včasih smo ženskam se pogovarjali, pa naš so spet uhpili, pa sem nekaj, aj treba tega, sem nekaj, kaj pa imaš ti pravico sprašvati? Ja, kaj jih pa lahko vprašam, jaz nekaj, to pa res ne. Oni imajo svoj življenje, oni svoj, jaz če lepo pohvalim, sem navdušena, pa manjca včas, če sem pa ti popravila, ni všeč, ja je, ampak če mi kakšna reč ni všeč, lih ne, če mi reč ne, ampak pravim, ja, mogla se navaditi, ne vem, sej res ne vem, mi je všeč, ne, mislim, za kakšno stvar, kaj kupijo, ne. A to vero ste že prej imeli? Jaz sem stara mama, Škofova mama, so hodili hmaš, mi smo jih unikali in jaz čisto avtomatsko ne prepodujem, še zdaj tako govorim. Prababica moja, ne? Ja. So hodila. Mama so hodili hmaš. Ne znam drugače reči, mama. Ne, vse je v redu. Mama so hodili hmaš in zmeran so rekli, tukaj vendar, a ne tako v soboto zvečer, glej, da všva jutri zjutraj hmaš, no. Jaz sem pa včas zanelaš, tok dolg se ubirala, pa imela še kaj pa ne hrči, če je bil ata doma, ne, da nisem takrat, ker oče je bil pa proti. Oče je bil komunist, oče je bil proti cerkvi in sem imela tle zaslon, ampak sem ni ljubil hmašjeta, ne. Pa sem pa šla, sem pa kaj kdaj, ne, pa ti šla še v Pheju. Drugač pa nisem lih prav hodila, ampak takrat sem pa mislila, da se pravim obolen, da se mi bo cel svet podaril, da se mi je. Sem se prekrižala po molitvi zaspala. A to je bila prav ena noč ali kakšno daljše obdobje? Prva noč. Ne, prva noč. Jaz sem mislila, da sem jo zmešal. Ja.
začneš se, sem bila že prej trezna, sem dol prišla, ampak ko sem se zbudila, ko sem se ulegla v poslo, pa še 3 so bile, 1, 2, 3 ali 4 so bile še zraven. Kje sem jaz pristala? Kaj sem jaz življenja naredila? Kaj sem jaz otrokom? Kaj sem Anci pa Gregorju naredila? To je bilo tako grozno občutek krivde. Se pravim, duša boli, noga boli, če je zlomaš, tako pa zlomljena duša, tako pa nobena reč ne more boleti. To je bilo pošasten. In jaz sem mislila, da sem kar zmešala. Kar naenkrat, ne vem, sem se prekrižala, začela moliti potihem v sebi. Kaj pa ste molili? Oče naš, zdravo Marijo, ne cel rožen ven, sem molila, ne? In zaspala v molitvi. In se zjutraj zbudim in se rekla, kako sem jaz dobro spala. In drugo noč sem isto naredila in tretjo noč isto. In sem videla, da meni molitev pomaga. In ko sem prišla zdravljena, sem šla tudi v cerkev in meni je tako fleten, tudi če je bilo mraz, je meni toplo noter. Ampak ne, se pravim, jaz sem benga, ne gledam, kdo je, kaj je. Čeprav smo skupina, ki delamo, pa pomagamo, pa to, ampak rada grem v cerkev, no. Nuca mi, pomaga mi, no. Zelo lepo. Rečem, nuca, jaz včasih kakšno, bolj tako besedo, smo že malo prej govorili. Po domač, tukaj je. Kar izvolite. Ne, kar, nič več nisem tla. Mene toliko stvari zanima, a imate čas? Ja. Veš, kaj me je zanimalo, takrat, ko je ona se odločila, da gre od doma, ne? Če lahko tam naprej greva. Kaj se je pol dogajalo? Ja, v bistvu takrat, ko je ona rekla, da gre, sem jaz v bistvu bila na nek način srečna, ne? Ker itak nisem mogla več v tem živeti, pač meni res ni bilo prijetno. In jaz se spomnim, da sem v bistvu še njene stvari pakirala, ampak le se je pol spet zgodi ta, ne, se pravi, vesela sem bila, ker je šla, ker sem rekla, okej, zdaj se bo ta stres zmanjšal, bom se pač lahko vrnila v neko normalno okolje, kam prišla iz šole, ne, ampak na drugi strani je bilo spet ta dvojni boj, kakšna hči si, da si srečna, da te mama v bistvu zapusti. In spet tretja stvar, zakaj pa glih mene, ne? In to so tista leta, ko dobijo punce menstruacijo in tako in se pogovarjajo z mamo, pa če z tega nisem imela. In ta del je sigurno manjkal, ne? Ko v bistvu, se pravim, po en stran vesela, da je šla, po drugi stran ta igra, kakšna hči si, da se veseliš, da mama gre, po drugi stran, zakaj se je to glih meni zgodilo, zakaj jaz ne moram imeti kup mamic, ki imajo prijateljce, a ne? In vse to je v bistvu nek miks, a ne? Ampak je pa res, da v bistvu sem imela z očetom, jaz sem bila od nekdaj Atjeva punčka bala, ne? Pa tudi brat je vedno skrbel tako zame. Imela sem nek močen backup v zadnji, no. Tako da tudi v bistvu vse to, čez kar sem šla, sem v bistvu lahko dala, ker sem vedela, da imam 2 moški pojavi za sabo, v bistvu to moško energijo, ki mi v bistvu stojita ob strani skozi, ne. Da če se bom karkoli zlomila, da me bosta pobrala, ne. To sem v bistvu vedno vedela, ne. Je pa bilo takrat, mislim, ni bilo enostavno, no, tudi oče je šel takrat v šolo pojeti in tudi takrat v bistvu, ko sem z njo na zdravljenje hodila, smo v šoli pač povedali in jaz pravim, hvala Bogu, jaz sem hodila na PTT ekonomsko in jaz sem še danes zahvalna profesor Rajku Bošnjaku, on je mene v bistvu rešil, zaradi tega, ker takrat, ko se vse to toliko dogajalo v bistvu, sem jaz ful špricala. Ne? In jaz pač, on je meni rekel, Manca, to je preveč špricanja. Ne? In jaz sem njemu rekla, lejte, jaz pač ne morem biti tako v šoli, kakor šolski sistem zahteva od mene. Seka, in lejte, jaz sem lahko par uri, ampak jaz bom pač, ne bom imela na mizi tisto snov, ki jo moramo imeti, profesorco bom ob živce spravila, sošolce bom prikrajšala za učno snov, seka, jaz se samo umaknem za 2 ure ali pa pač včasih za cel dan, pa pridem nazaj pol. Ampak jaz moram itak sama predelati vse skupaj, se pravi je namen, da to predelam. Imela sem pa lepe ocene. Kam si pa hodila? Na ekonomsko, na PTT. Ne, kam si hodila, ko si špricala? Ali na kavo, ali pa domov. Pač tako. On je v bistvu vedel, kaj se dogaja in on je bil v bistvu, pa lepe ocene sem imela, no, to je bilo res. In če bi on mene takrat v bistvu stisnil v ta šolski kalup, v ta pravila, se pravi toliko neupravičenih letiš iz šole,
Jaz sem bila takrat, če bi me nekdo takrat stisnil, bi jaz po moje eksplodirala na fertik. Bi se po moje čisto uprla. In on me je nekako skozi držal, tudi oče je bil v komunikaciji z njim, kakor je bilo, ampak nekako mi je zaupal res nek lep odnos sva zgradila s profesorjem, ki je bil moj razrednik takrat. In on me je v bistvu tako potiha me je pelal in me ves čas me je v bistvu učil, da sem ves čas sprejemala odgovornost za svoje odločitve. In to mi je bilo ful dobro, no. Ker so bila to res v bistvu, tako kot sem prej rekla, kolegice so se obremenjevale, kam bojo šle, kaj bojo kupile, jaz sem pa pač mogla vsak ponedeljek ob 6 zjutraj biti na Poljanskem nasipu, v bistvu najhujš pa vsem mi je bilo, to sem tam pozabila, jeti na kosilo z njimi. Pač ne vem, tam so bili vsi odvisniki in tista bolnica, tista okna, tiste mreže gor in zdaj tam je bilo pol, jaz sem bila to skupino, sem bila navajena, oni so bili mene navajeni, ko smo šli pa na kosilo, je bilo pa še cel kup drugih odvisnikov, pa mislim, da so bili še tabletomani tam. Ja, pa še ena druga skupina je bila, je bilo odvisnost od hrani, od prehranjevanja, to so bili pa spotane. In so me vsi tako gledali, in to mi je bilo tako, ker sem bila pač, valjda so videli, edini otrok, in to mi je bilo res grozen. Ne vem, zakaj mi je bilo to grozen, ampak ta del mi je bil. Ja, tako res intenzivno okolje, za otroka. Ja, in doskrat nisem pač mogla iti pol v šolo, no in on je pač vedel, tudi je povedal, mislim, smo v šoli vedeli, tako da če nisem prišla v ponedeljek v šolo, se je pač vedeli, zakaj, ne. Ampak ja, vse te stvari, pol pa ta obdobje, no, v bistvu, če se vrneva nazaj, ko je ona šla, je bilo meni pač super, zato ker sem se vračala v neko varno okolje domov, ne. Sem bila pa z očetom. Malo lajšanja za nekaj časa. Ja. Je pa res, da klepa tako mojemu očetu, tako on ima z moje strani najvišjo mero spoštovanja, zato ker, pa tudi mami v bistvu, mami, ki je bila pjana mrske, rekla pa tako, ampak tudi pol, on je recimo mi rekel, a si šla kaj mami pogledati, ne? Pa sem nekaj, ja, sem šla ali pa nisem šla. Je rekel, lej, se vem, kakšna je, ampak to je tvoja mama, ena in edina, da ti ne bo kdaj žal. Pa je imel on 1001 razlog, da bi v bistvu blatu po njej. Pila je, drugemu moškemu išla. On res ni nikoli tako blatu čez njo ali pa karkoli. In ona je dva tudi, ko sta se ločila, tako res, ona je da sta vzor ločencev, jaz pravim. Ona je da sta bila res, v prvi fazi sta bila starša, pol sta bila pa ločenca. Nikdar nista umazanega perila pred mano pa pred Grega tam, vedno je izkazovala neko spoštovanje in tudi konc koncu, ko je mami rekla, jaz rabam pač pomoč, je tudi oče, pa je bil takrat že v bistvu bivši mož na nek način, ne? Mislim, takrat čist ni bila speljana ločitev, ker pač ona ni bila sposobna, ker je bila vedno preveč upita takrat, ko bi mogel biti postopek. Ne, pardon, tudi malo je gledal za to, da mi je tole mehen zdravljene skozi dam. In vprost, sem te prekinila. No in je tudi, se spomnim, ki je rekel, da se bova ločila in jaz nekje odzad sem še zmeram upala, da vamrbitska, pa sem pa vse to razčlenila v glavi, takrat sem se zdravila, da je to nemogoče, da je težko, no, da bi bila še skupaj, ker je tak zid prišel med naj. In da bom presrečna, če bova ostala spoštljiva prijatelja in to nama je ratal. In tudi njegovo prijateljco, to, ki z njo živi, Alenko, zelo spoštujem. Dej, tlej sam 2 stvari, ki so me ljudje vprašali, kako lahko. Sem rekla, ali se greš, ali se pa ne greš. Če tega nisi sposoben, pa se v stran obrnem, pa pejt, pa ne delaj, ne drakej. Ja. Če pa si, je pa hvala Bogu, pa za druge lažje in zate lažje, a ne? In se spomnim, sva se šla ločiti, sva šla na ločitven, in rekla ta sodnica, ja, kaj pa premoženje, so se spogledala, ima urejeno. Toliko časa je trajala ločitev. Kaj pa otrok, se spet spogledala, urejeno. Karkoli naj prešala, ima urejen. Pa pogleda pa prav, a pa se vidva sploh hočeta ločiti, a se ta vidva sploh ločila, pa prav Lado, ja seveda, zato so prišla na rete, že no to, kar morate. Ne, pa le še tako je še predlagala, da ne v bistvu, reka, da ful stane, da oni spišejo in se rekla, če lahko vi doma, pač sami spište in sem jaz v bistvu juno ločitev doma napisala in pa sta šla k notarju uvertne. In dejansko, ja, kle tudi, ka mami prav tudi svaka čast Alenki, partnerki od očija,
Ona je tudi mogla vse to sprejeti, kar tudi ni majhen zalogaja, ne? Ampak dejstvo je ena, da mami pa oči bosta vedno bila dedek pa babica vnukom, ne? Se pravi mojim otrokom pa sinu od mojega brata. In tudi, ko je Tjaša prišla, mi sedi v 4. razredu enkrat domov, čisto zaprepadena. Hčerka moja, ta starejša, pardon, ja. V 4. razredu domov, da se pač starši od ene sošolke ločujejo, ne, in tako grozen je bilo in tako. In jaz si pa probam razložiti, da ja, sicer grozno, ampak da včasih pa pač ljudje pridejo skupaj, da naredijo nekaj dobrega, ne, tako, ko sta moj oči pa moja mami prišla skupaj, da sta naredila mene pa mojega brata, potem pa na eni točki se pa morata ločiti, ne, in Tjaša mene tako gleda, kako ločiti. Pa jaz ko rečem, Tjaša, se dedi pa babi sta, senka moja starša sta tudi ločena. Kako? Senka Tjaša, se vidiš, da dedi pa babi ne živita skupaj, pa dedi živi za Lenko. Pa res. A ne, ker sploh niso imeli tega občutka, ker je bilo vedno tako, dedi babi pa pol babi. Lenka je pol babi, so rekli, ne. Pardon, se spomniš, ne, se pa spomnim Tjaše, tudi, ki je bila v vrtcu, pa so imeli eno predstavo za nov let, to nam pozabila gor. Pa je rekla Tvršica, pa dedi pa babi naj tudi prideta. Pa prav Tjaša, Alenka tudi lahko? Ne, pol babi. Reka pol babi. Ne, Alenka, takrat je bila še Alenka. Alenka tudi lahko? Ja, odkjer je pa Alenka? Ja, od dedija. Ja, čegava je pa babi? Ja, naša, ne? Ona je tako razlagali, to so si tako razlagali takrat otroci, ne? Ja, ja. Je pa res, da na morje, ko gremo, dol obale, a ne, sem šla, ko so bili otroci še sami. Enkrat sem šla sama z njimi, z vnuki. Sem jih pripeljala, ne, Tjašo, Nino pa Nika. In meni zmiren Tjaša mal. Babi, ki je bilo tam pivo, a ne? Babi, ja boš eno pivo? Ne bom, Tjaša, jaz ne pijem. Babi, zakaj ti nikoli alkohola ne piješ? Je bilo nekaj vprašanj. Koliko je bila stara Tjaša? Koliko sta bila takrat stara, sem jim povedala. Tjaša pa Nik sta bila stara, ne, 6-7. Ne, malo več, po moje. Ne, 10. Ali pa 10. Tam nekje. V glavnem sem rekla, zdaj pa tako, ja. Nina pa mlajša. Sem rekla, tako le otroci, zdaj se pa tle malo sedmo, da vam bom pa izpovedala eno zgodbo resnično o mojem življenju. In sem povedala vse v zvezi z alkoholom. Sem rekla, na koncu vam sam to rečem, dragi moji vnučki, alkohol je huda stvar, z njim vštric nikar, bojte se ga, sigurno boste življenj kaj popili. Sam zmeraj imejte to sliko pred sabo, kako, kaj je mogla babi, pa kaj je mogla vajna mami pa oči, kaj sta mogla da zaradi alkohola skozi. In pol je Tjaša ta prva k meni prišla in me je objela in je rekla, o, babi moja, in je začela jokati, in smo pa vsi jokali, kako je zdaj. Ja, tako da to je treba povedati. Tudi vnukom, mislim, jaz pravim, včasih mi tako, ko so me prosili, župnik me je prosil, da sem birmancem pričevanja, sem imela birmancem. Enkrat v Adragas, enkrat na Bledu, enkrat v Presk, ja. In so me prosili, da sem šla jim povedati zgodbo, ne vem, če je zgodba. No, in je bil tudi čista tišina in pa sem rekla, če me kdo kaj zapraša, me lahko vpraša. In je bilo kup vprašanj, pol po tistem, koliko je bilo to, koliko šele takrat sem videla, koliko to otroci trpijo, koliko imajo doma teh problemov. Kaj ne narediva z mami, kaj ne naredimo, čudo vprašanj. Ja. In to sem, se ne vem, kaj se tle prej povedala, pa sem zašla s tem. Ne tako, da je treba te stvari povedati. Ja, to sem mislila. Ne skrivati. In me tudi, enkrat ena kolegica rekla, jo, pa ni nič narodno. Zakaj? Jaz sem zdaj že toliko let čista, trezna, če me prej ni bilo narodno, me tudi zdaj ni. Vse so videli, da kakšna sem. Vse se ni dal skriti. Zakaj pa bi mi bilo zdaj sram to povedati? Ne, jaz sem vesela, če se koga to dotakne, pač mu lahko kaj pomagam, da mu povem, da je res hudo biti alkoholik, ampak se da pomagati, da nisi. Sam voljo moraš imeti, strašansko voljo. Ampak pa šlo tudi vse v življenju veliko lažje skozi. Vse te vprašanja, ki takrat, ko malo popiješ, se ti zdijo še bolj grozne, če imaš kakšne zadeve, a ne? So pa nekrat čisto jasne.
Nobenega alkohola ni treba, ide pa enega za korajžo, ne, tiste sam dotovče. Ne, pa preveč se to, da v bistvu, ne, da bi zdaj rekel, da ni sram te zgodbe, ne. Pač to je del njene zgodbe, del njenega življenja, del mojega življenja, del bratovga, naše družine. In kle se nekaj sramvata, ne, ker jaz recimo zmeraj rečem, pač vsak od nas lahko pade, ti lahko Klemen padaš, jaz lahko padem, zaradi česarkoli. Ni važno, ni to veliko alkohol, druga, karkoli se ti lahko, ne veš, kaj se ti bo v življenju zgodil, padeš. Važno je, da se pobereš. Zbrati to moč, pogum, pa se soočati z vsem sranjem, ki si ga sam ustvaril, pa najdeti moč, pa se dvigati na to zmorejo redki. In zato je meni v bistvu ona velikrat, tako rečem, vzor, ne zaradi alkohola, ampak tako tudi, kaj meni kdaj težko, kaj na novo štartam, pa kaj me kakšna vola mine, pa si rečem, bom zmogla ali ne bom, ali tako. Si dostikrat rečem, če mami zmogla, bom zmogla tudi jaz, ne. In to mi je res tako, in tudi recimo, v bistvu, koliko v bistvu daleč seže njen vpliv, mi se sploh ne zavedamo, ne. Recimo, njena zgodba, da je zmogla vse to, ima vpliv name, se pravi, da sem jaz postala boljša, se pravi, da jaz najdem moč v njeni zgodbi, pa delam stvari. Istočasno vnuki, moji otroci pa od mojega brata sin, vidijo, da ne glede na to, kakšno smo imeli neko obdobje v življenju, ki ni bilo nič lepega noter, kaj pomeni odpuščati, pustiti za sabo, iti naprej, da se vedno da, če se hoče. In da vedno se najde neka rešitev, če se hoče. Ampak je pa treba imeti volo in prva stvar je odločitev. Karkoli. Ona je mogla sprejeti odločitev, da bo nehala piti. Jaz sem mogla sprejeti odločitev, da grem na zdravljenje. Midve sva se mogli odločiti, da bova zgradile na novo odnos. Moja celotna družina se je mogla odločiti, da od tukaj naprej štartamo na novo. Spet midve se odločava, da poveva zgodbo na glas, da se ne sramujeva. In vse je v bistvu, prvi korak je odločitev, karkoli hočeš narediti. Od tukaj naprej pa pol stvari gradiš. Ja, jaz pravim, sej nisem lih, da bi rekla, navdušena, da tle vsake toliko dušo odprem, pa jo dam takole napladena, ne lejte me takale sem. Ampak če enemu pomagam, da se bo odločil, ali eni, pa se šel zdraviti, če ima težave z alkoholom, bom presrečna. Če pa dvem, bom pa še bolj. To mislim. Sej to, kar ste glede sramu govorila, ja. To je res zanimivo, ker nekako imam občutek, da če se človek res pomiri s tem, ja. Kar se je zgodil, pa kdo je bil, ni razloga za srama. In to je tisto, ki je prej rekla, najprej sam se odpustiti, potem pa lahko tako le. Potem pa druge prosiš, ki si jih prizadel, da ti odpustijo, če ti lahko, če ti bi rekel, če bi mi rekli, ne moramo ti, bi bila zelo žalostna, ampak nimam kaj. Ja. Nimam kaj biti ali huda ali pa karkoli. Ne, to ni. Pa začneš naprej živeti. Pa fleten. Ampak prvo je res to, sam se odpustiti. Sam se moraš prvo odpustiti. Sej ni ajfoh, to se ne da kar dnev. To moraš ponavljati. Sam sebe ne kregati, ne v duši, ne. Se pravi, meni je, pa nisem zdaj, da bi rekel en čisto obsedenost v cirku, ampak meni je pomagala molitev. Po svoje mi je to pomagalo. In mi pomaga. Ja. Je zase, za druge pa vsak zase ve. En najde pa, ne vem, v zvezdah, v travi karat, ne vem, v rožcah, v ptičih. Vsak mora svoje tisto, kar mu leži, kar začuti tisti moment. V tistem najdeš uteho in potem gradiš naprej. Ja. Karkoli bom rekel, ne bo dovolj, ne, ampak zelo se mi je dotaknil ta pogovor. In hvala obema, ki ste hvala prišli. Vam, ki ste poslušal. Tudi nama je lepo, mislim, kakšno se to pa zdi, ampak lepo mi je, vsake toliko cvet je pa fajn to malo iz sebe dati. Da poveš, tudi to. Ja. Tudi za dušo je dober. Da mečken se spet spomniš, kako je bilo pa tako naprej. Pa kaj si predvsem, ne kako je bilo, ampak kaj si dosegel, česa si
vse sposoben narediti, kaj si vse sposoben narediti zase, kaj si sposoben odpustiti in kako je naprej. Je pa res, da do pekla, jaz pravim alkohol, to je pekel. Jaz sem ga spoznala. Dol zdrviš, nazaj greš pa stopničko po stopničko, nazaj je pa pot dolga, ampak moraš biti vztrajen. Se pri teh debatah jaz res tako zelo močno čutim, da to je res. Sem s parimi ljudmi govoril o življenju, ki vem, da so bili v peklu. Ampak da hodiš nazaj, ne rabiš videti neko luč. Ne? Ja. In to so ponovadi te, ki so šli tja. Pa. Ja. Tako da, hvala vam. Hvala vam, ki ste naj poslušal. Ja. Vse dobro. Tudi vam. Enako. Hvala vam.